okviru projekta IPMWORKS smo v zadnjih 3 letih preizkusili različne metode varstva rastlin, ki sodijo v integrirano, tako nam integrirano varstvo rastlin. To so bile predvsem nekemične metode. Preizkusili smo jih v poljedelstvu, sadjarstvu in vinogradništvu. Rezultati teh preizkušanj so bili učinkoviti in seveda lahko se bodo prenesli tudi v prakso. V vinogradništvu smo preizkusili namesto kemičnega zatiranja prvega in drugega rodu groznih sokača, to do zveganja, to gre za biotehniško metodo varstva rastlin, kjer pač stavimo v vinograd različne dispenzore. Rezultat v 2 letih preizkušanj je bil enak, oziroma se bilo v nekaterih primerih boljši kot pa kemično zatiranje, zato seveda ta metoda v primeru, da se upeljala v Slovenijo oziroma razširila Slovenija, bo imela svoje mesto. V poljedelstvu smo pa seveda preizkušali možnost zmanjšanja herbicidov v žitih, v souporabi mehaničnega zatiranja plevela, se pravi uporabe česal. To sicer je bil preizkušeno 1 leto in rezultat je bil, da seveda smo lahko herbicid zmanjšali iz tistega polnega odmerka na nekje na 60% odmerka kontaktnih pripravkov, ki jih dodajamo k sistemičnim pripravkom za zatiranje bolezni v ječmenu, tudi predvsem za zatiranje ramularijske pegavosti, ki je v zadnjih letih najpomembnejša bolezen. V projektu IPMWORKS smo v teh letih spremljanja tega našega projekta v sadjarski stroki spremljali alternative uporabe glifosata. V prvem delu smo v raziskave vključili mehanske obdelave tal. Po uspešno pridobljenih rezultatih smo te naše rezultate nadgradili še z spremljanjem nizkih sejanih trav ter pa sojo. Na podlagi vseh teh spremljenih lastnosti smo ugotovili, da izkazujejo pozitivne lastnosti in pa dobre rezultate. Te izbrane metode ugodno vplivajo na povečan ali pa dober kakovostni pridelek jablen. V tem nasadu jabolk smo na sorti Topaz preizkušali vpliv različnih mešanic v vrstnem prostoru v pasu po drevesi jablan v širini 30 cm na vsako stran drevesa. Izbrali smo 3 različne mešanice, to so bile mešanice cvetočih trajnic, mešanica cvetočih enoletnic in pa soja. Tekom poskusa smo ugotavljali oziroma nas je zanimal vpliv na pokrovnost celotnega vrstnega prostora in sobivanje z domorodnimi rastlinami, posledično pa tudi na količino pridelka, vegetativno rast dreves in pa kvaliteto in kakovost jabolk, se pravi plodov. Tekom rezultatov oziroma poskusa smo ugotovili, da je najboljše rezultate pokazala mešanica cvetočih trajnic. To lahko vidimo tukaj, da v 4. letu po končanem poskusu je ta mešanica ohranila najboljšo samohranitveno sposobnost v primerjavi z ostalima dvema mešanicama, tudi dobro pokrovnost ima, posledično pa tudi nima negativnih vplivov na količino pridelka, na vegetativno rast jablan in pa na kakovost.